Hišani, navadna hiša, resni hiša kar tako. Živjo, sem Romina, sem nekdanja demonstratorka in predavateljica znanstvenega šova Hiš eksperimentov. Trenutno delam kot vodja ekipe v Decathlonu, največji verigi športnih trgovin na svetu. Vodim skupino zaposlenih, se vsak dan z njimi izobražujem, učim, jih spodbujam in sem še vedno radovedna. Hiša eksperimentov me je naučila, da se v službo ne zamuja, da je vedno treba priti točno, kako delati v skupini, kako sodelovati in da je služba lahko tudi moj hobi. Navadna hiša, resni hiša, kar tako. Hiša je eksperimentov.